Vojko Adamič si je pred leti Ivančno Gorico izbral za svoj dom zaradi ljudi in možnosti, ki jih področje ponuja za aktivno življenje. Za kandidaturo se je odločil, ker želi pospešiti razvoj območja. Moti nas predvsem to, da opažamo izjemno veliko razliko v razvitosti območij izven centra občine, čemu nameravamo v bodoče dati posebno pozornost in pripeljati ta območja na podobno raven razvitosti, kot je razvit center. V programu izpostavljajo tudi izgradnjo in obnovo komunalne infrastrukture, zagon gospodarstva pa tudi stanovanjske možnosti za mlade. Želimo občino narediti prijazno občanom in občankam, ne da so, da je občina tukaj sama za sebe, ampak občina mora biti suport občanom in občankam. Na listi je 18 kandidatov za občinski svet, sestavljajo pa jo od mladih do izkušenih posameznikov različnih profilov.